V novem mestu dvoboj Krke in Olimpije, Novomeščani še vedno v izjemno slabi formi, Olimpija pa je za vikend gostovala v Domžalah in bilo je neodločeno nič proti nič. Tretja minuta, priložnost za Krko, domači so zahtevali 11-metrovko, Mitrović je ukradel žogo Periću, najstrožje kazni tokrat ni bilo. V naslednji akciji pa gol, Rašić je našel Fučka na drugi vratnici in prednost za Krko 1-0. Tekla je četrta minuta, izjemna priložnost za Krko ni ostala neizkoriščena in domači so povedli kmalu na začetku tekme. 11. minuta, priložnost Zajca, odlična obramba Pelina, ki je žogo uspel izbiti v kot. Potem še enkrat kot za Ljubljančane, po predložku pred vrata je prišel do žoge Mitrović in z nekaj centimetrov pravzaprav zgrešil nemogoče in žogo poslal visoko čez gol. Potem pa 11-metrovka za Olimpijo, glavni sodnik je pokazal na belo točko, potem ko je v prejšnjem krogu zgrešil Omladič, je nalogo prevzel ljubljanski napadalec. Žog je stopil Šporar in streljal to 11-metrovko na pravem mestu Pelin, še drugič zapored je Olimpija zapravila 11-metrovko, potem ko je Omladič ukazan, da je najstrožjo kazen proti Domžalam, je tokrat zgrešil še Andraž Šporar. Olimpija je imela še eno priložnost, mimo gola je meril Omladič, nekaj centimetrov je zgrešil. Na to priložnost za Valenčiča, ki je z nekaj metrov meril točno v naročje domačega vratarja in še zadnja priložnost prvega dela kot za Krko, žoga pa je končala nekoliko previsoko, streljal je Žižić. Drugi polčas, še ena priložnost za nogometaše Krke, tekla je 12. minuta nadaljevanja, Daniel Dežmar pa je zatresel mrežo in povišal na 2-0, s kakšnih 10 metrov je meril neobranljivo in premagal vratarja Olimpije. Tokrat je v vratih stal Aljaž Ivačič. Tekma je bila živahna, bilo je ogromno priložnosti, Olimpija je potem v zaključku tekme poskušala z napadi, ampak tudi Krka je imela ogromno priložnosti. Do nove lepe akcije je prišel Ado Welbek Maseko, ki je prišel sam pred vrata, a streljal nekoliko previsoko. Olimpija do nove priložnosti, Andraž Šporar si je lepo pripravil strel točno v naročju domačega vratarja in še priložnost za Nika Kapuna. Pripravil se je strel, na koncu pa še ena lepa parada vratarja Pelina, ki je žogo uspel izbiti. Olimpija je poskušala, še ena priložnost za Ljubljančane, kombinacija po desni, žoga pred vrata in skoraj avtogol Novomeščanov. V zaključku tekme pa vendarle zadetek za Olimpijo, Marko Vukčević je bil na pravem mestu in premagal Pelina za 2-1. Na koncu je bil gol vendarle priznan, nekaj časa je bil gol v zraku, po posvetu pa se je Damir Skobina odločil, da bo priznal zadetek za 2-1. Na koncu še priložnost za izenačenje, mimo gola je meril Nik Kapun in tekma se je končala. Krka je premagala Olimpijo, veliko presenečenje v Novem mestu, na koncu 2-1. Ja, zagotovo smo zelo zadovoljni z današnjo zmago, s temi 3 točkami, ki smo jih roko na srce izgubili pred 3 dnevi v nedeljo proti Radomljam. Danes smo odigrali izredno disciplinirano, organizirano. Vedeli smo, da ima Olimpija kvaliteto. Olimpija je v soboto odigrala fantastično tekmo proti Domžalam, ki bi jo lahko tudi dobili. Igrali so neodločeno. Mi po slabši predstavi ravno tako neodločeno, vendar danes z izredno še enkrat borbenostjo, disciplino, agresivnostjo, odločnostjo in ne nazadnje tudi z ustvarjalnostjo v določenih trenutkih, ko smo imeli žogo in ko smo si ustvarili sicer nekatere redke priložnosti, te tudi izkoristili. Ja, bili smo boljši nasprotnik, samo to nam nič ne pomeni, ker smo tekmo izgubili. V tekmo nismo šli s pravim pristopom in na kar smo dobili gol in smo takrat začeli igrati. Imeli smo tudi veliko priložnosti, 11 metrov, ko nismo izkoristili, tako da nič, gremo naprej.